Čau! Živjo, Žan! Zdravo! Hvala, da si nas prejel k sebi domov. Kar naprej, dobrodošli. Hvala. Zate imamo nekaj vprašanj. Ja, če me ne boste preveč mučili. Ne bomo, obljubimo. Okay. Izmed vseh rutin, ki jih imaš, katere so ti najljubše? Verjetno sta to jutranja in večerna rutina, ki sta si precej podobni. Je pa kar nekaj stvari, ki so postale rutina, in sicer trening oziroma športanje, meditacija in pa mrzotuš. A misliš, da rutina lahko postane ritual? Ja, rutina lahko postane ritual, ko ji dodamo eno osebno noto, eno emocijo, brez katere ne moremo biti. A je to zate potem ta ključna stvar, ki rutino pretvori v ritual? Ja, jaz mislim, da jaz brez svojih ritualov ne bi bil taki človek kot sem in bi se počutil pravzaprav prazen v duši brez njih. Tako da ja, rituali so precej pomembna stvar za mene. Kateri ti je pa najljubši med tednom in kateri med vikendom? Verjetno med tednom najljubši ritual se dogaja ravno tukaj, v tem prostoru, ko se z prijatelji, glasbeniki, ljudmi, ki imamo iste ali podobne interese, dobimo, muziciramo, debatiramo. Potem imamo še tu dva rituala, kot sta savnanje, masaža. In pa najpomembnejši ritual za mene, ki je kot en obred in ga delam s publiko in svojim bendom in to so koncerti, to se ponovadi dogaja pa med vikendi. A je kitara vsak dan v tvojih rokah? Kot vidite, imam kar nekaj kitar in kitara je sigurno vsak dan v mojih rokah. Zdaj odvisno, če snemam, potem je to lahko tudi več ur. Ponovadi pa kitaro vzamem v roke po večerih, ko tudi nastajajo komadi, kot je ta. Kdo te bo bil po noči? Ali sama boš zaspala? Kdo ti bo brisal soze, ali sama boš jokala? Hvala za tale mini koncert. Veselim. Raje pišeš pesmi ali jih produciraš za druge in kaj ti predstavlja največji izziv pri ustvarjanju? Največji izziv pri ustvarjanju je verjetno premagovanje enega osebnega pritiska, ki si ga delamo glasbeniki in mislim, da je to tudi ključna stvar za napredek, pa eno kvaliteto, ki jo iščemo pri sebi. In tudi to odgovornost čutim, ko delam oziroma produciram za druge izvajalce, se mi pa zdi, da oboje delam enako rad. In če bi še enkrat izbiral poklic, bi se ustvarjal z glasbo ali bi se preizkusil v čem drugem? Ko sem bil še otrok, sem hotel biti pravzaprav slikar oziroma nekaj v smislu oblikovanja, grafike ali risanja. Da si pa več ne predstavljam biti kaj druga kot pa glasbenik. Kdaj pa ponavadi piješ CD-vito? Zdaj si bom glih naredil eno. Ponavadi je pa to po treningu, ko rabim nekaj vitaminov, malo sladkorja in nekaj, da se osvežim. Kaj pa tvoja doza CD-vite? Tako kot moja? Več? Kaj je tvoj C-ritual?